Spomnim se, kako je dr. Ramovš v Krškem rekel, ne, da je zakonska skupina ena največjih socialnih inovacij 20. stoletja. Ne? Zakonska skupina je v resnici preventiva. A ne? Če midva začneva delati na odnosu, ko je morje še mirno in ko se ne švigajo še strele, a ne, si nabirava, bom rekla, nek kredit, neke izkušnje za čas, ko bodo te preizkušnje pa prišle. Oddaja Odnosi so zakon. Dober dan in lepo dobrodošli v drugi oddaji 3. sezone oddaje Odnosi so zakon. Z menoj je danes moja sodelavka Marjeta Bec. Marjeta, živja, lepo pozdravljena. Živja, Benjamin. Živja. Veš, ti si kar nekaj tehle oddaj že sama odlično vodila, tudi prejšnjo. Potem smo pa počasi ugotovili, da v resnici nikoli pa še nisi bila ti gostja in nikoli se nam nisi še zares predstavila. Tako da, evo, današnja oddaja bo namenjena tebi in področju dela, s katerim se pri družini in življenju ukvarjaš, torej zakonskim skupinam. Pa deva to oddajo in najo sama in vse nas, ki poslušamo, gledamo, izročiti v Božje roke z eno kratko uvodno molitvijo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Dobri Bog, hvala ti za to, da lahko živimo v času, ko se smemo ukvarjati z odnosi, ko smemo iskati globine, ko smemo iskati svoje vzgibe in ko jih smemo prinašati tudi tebi, da jih zdraviš. In ko smemo zakonci v zakonskih skupinah prihajati blizu drug drugemu, iskati povezanost, iskati intimnost, iskati večjo mero ljubezni v vsakdanjem življenju. Daj, da bo ta oddaja k temu pripomogla po Kristusu našem Gospodu. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Tako, Marjeta Bec. Dej prosim povej, kdo si, odkot prihajaš, kdo si bila, ko še nisi bila Becova, pa kako, kakšna je tvoja matična družina za začetek, potem bova pa še kakšno o tvoji trenutni povedala in potem šla naprej z oddajo. Izvoli. Ja, preden sem bila Bec, sem se pisala Polajnar. Sem hči profesorja in pravnice, Gorenca in Štajerke, kar je zelo zanimiva kombinacija. In imam 2 mlajša brata. Naša družina je bila taka, bom rekla, katoliško-tradicionalna. Je pa bil v njej ta blagoslov, ki je verjetno tudi vplival na mojo zdajšnjo poklicno pot, da sta bila mami in ati že od vsega začetka v zakonski skupini. Wow. Skratka, jaz sem s tem, da starši hodijo na zakonsko skupino, rasla gor. Je bila ena taka skupnost, nekaj prijateljev, ki so se kot študenti začeli dobivati, prvitali v vidru in so v bistvu še zdaj skupaj. Kar je že kar dolga leta. Tako da sem hvaležna za to in tudi moj mož izhaja iz take družine. Tako da mislim, da naju je to oba pripeljalo v to, da se pač tudi sama s tem področjem malo bolj ukvarjava. To je pa, v bistvu Nisi vedel, ne? Nisem v zavestu tega. Smo se že kdaj pogovarjali, ampak nisem pa v zavestu tega, da te je v bistvu Bog tudi na ta način nekako posebej pripeljal v to zgodbo. Ful dobro, no? Bravo. Se pravi mož, Matej, in pa skupaj sta starša 5 otrokom, kaj ne? Ja. Tudi mimogrede Matej prihaja iz družine, kjer je najstarejši in ima 2 mlajša brata. In kot že rečeno, staršama, ki sta tudi vrsto let hodila v zakonsko skupino. Drugače pa midva z Matejem sva se pa spoznala v pevskem zboru, oba sva pevca. Jaz pravim, da sva se kar pozno spoznala, ne? Ker sem bila že skoraj 30, ko sva pač se poročila. Ampak še zmer dovolj zgodaj, da nam je uspel zdaj do teh let, v 13 letih poroke, predelati 5 otrok. Ko sva se na pripravi na zakon pogovarjala o tej temi, koliko otrok bi imela, sva oba rekla, 3 gotovo, oba sva z družine s po 3 otroki. In se še zdaj spomnim, da je Matej takrat rekel, 3 gotov, o 4. se bomo pogovarjali, kar bo pa več, bo pa bonus. In zato praviva, da sva že zdaj na bonusu, da nam je Bog že bonus dal zraven. Absolutno je.
ampak tako v kratkem času to je gotovo tudi prineslo svoje izzive, da lepo rečeva, ne. To je moralo biti zanimivo, pa verjetno še. Ja, čeprav midva recimo, ko se je rodila Ana, naša najstarejša, ki bo letos januarja stara 13 let, sva mi na to starševstvo doživljala res tako, bom rekla, brez nekih velikih pretresov. Ni se nama zdelo tako zahtevno, zdelo se nama je, da nama gre kar dobro in sva se res že pol leta po Aninem rojstvu v bistvu odločila za drugega otroka, tako da med Ano pa Dominikom, ki je drugi, je v bistvu 14 mesecev samo razlike. In jaz sem takrat, čeprav sem bila redno zaposlena, v bistvu ti dve porodniški kar povezala in sem bila potem skoraj 3 leta doma. No, potem sem šla za 1,5 leta v službo, potem se je napovedala Pavlina in sem bila spet na porodniški in potem za njo še Benjamin, ki je letos prvošolček, in Daniel, ki je še v vrtcu. Daniel je pa zdaj star 4 leta in pol, tako da on je zdaj ta malček v naši družini. Malo starejši od našega Žigata, ja? Ja. Fajn. Zelo lepo. Pri vas mi je zelo všeč, kako se mi zdi, da z Matejem res lepo se demonstrira to, da sta živela v takem okolju že kot otroka in da imata razčiščene stvari, tudi vajne vloge, očetovska, materinska, tako se mi zdi, da se res znate lepo dopolnjevati, tako da občudujem to pri vama in mi je res... Ja, veš, pa ni bilo vedno tako, čeprav tudi zdaj ni idealno, da ne bo kdo dobil napačne predstave, ker ko sva se poročila, je bil Matej v eni službi, vozil se je na Štajersko in je delal cele dneve. Takrat smo imeli prve 3 otroke, ki so pač v 3 zaporednih letih rojeni, in jaz sem bila res veliko sama s temi otroki, praktično od jutra do večera, in sem bila mama in ata, predvsem, ker sem mogla biti kdaj tudi stroga, da je bil nek red, da ni bil kaos, in sem to vlogo v bistvu kar dobro vozila, mi je bilo pa seveda zelo naporno in Mateja sem zelo pogrešala, kot očeta, in potem je on imel možnost zamenjati službo, je dobil službo bistveno bližje, se manj vozi in je tudi prej doma, ampak ta prehod je bil pa za naju zelo težek, ker kar naenkrat je bil pa on popoldne doma in jaz nisem bila tega navajena. Nisi vedela, kaj z njim početi? Ne, se tudi on ni vedel, kaj početi, oziroma karkoli je naredil, je bilo narobe, ker mi smo imeli neko rutino, utečeno, otroci so vedeli, kaj pričakovati, so vedeli, ne vem, ko pridejo iz šole, se dela domača naloga ali kakorkoli, in pol je bil kar naenkrat on doma in on je imel pa neke svoje ideje, in sva rabila veliko časa, da sva se uskladila, da sem se jaz tudi naučila, da ni nič narobe, če se jaz popoldne malo umaknem, pa si vzamem čas zase, pa Mateju res otroke prepustim v smislu, da si po svoje zastavi, kaj bo z njimi počel. Tako da je bilo 1,5 leta, je bilo tako hudo, da Matej še zdaj pravi, da se je parkrat vprašal, če ne bi šel reči nazaj v uno službo, ker prej so bile stvari nekako predvidljive, jasne, a veš. In je bilo res, mislim, šele takrat sva se potem začela učiti teh vlog, da pač ima on nek svoj način, kako se z otroki, ne vem, igra ali pa kaj z njimi počne. In šele takrat sem jaz lahko začela spuščati in šele takrat sem ugotovila, koliko sem v resnici utrujena bila, in ko sem se malo sprostila, je prišla neka, bom rekla, depresija, zato je bilo takrat to hudo, ker sem mogla na nov svojo vlogo poiskati v naši družini in se učiti biti manj komandant, pa bolj mama. A ni to eno? Ne, ne bom šel tja, hecam se. Hočeš reči, da je to zelo pogosta situacija v velikih družinah, ne? Ja, se mi zdi, ja. Seveda. Bravo, da ti je to uspelo, da si uspela poiskati to mesto, pač kakor jaz to daleč vidim, Jane, kar pa ja ne pomeni, da so stvari idealne, kjerkoli. Daj mi povej, se pravi, a je bilo že to spoznanje kakorkoli povezano z vajnim angažmajem v kakšni zakonski skupini, kakor vem, sta bila dokaj kmalu po poroki, sta se že pridružila eni, ki sicer ni bila diževa, ampak kako je to potekalo, recimo? Ja, midva sva hodila na pripravo na zakon, ki je z UIT-om, ker so si želela tako temeljito pripravo in sva se pol leta sva hodila, sva šla že na pripravo na zakon in po tej enoletni pripravi sva se potem poročila. In na tej pripravi na zakon nas je bilo pač kar nekaj parov, ki smo se isto leto poročili in smo se odločili, da bomo naredili skupaj zakonsko skupino. Delali smo, bom rekla, po sistemu najine poti.
kar pomeni svetopisanski odlomek, pa tema, ki jo izbere vsakič drug par. In s to skupino smo še zdaj skupaj. Smo prijatelji, smo botri drugemu pri krstih naših otrok, res se dobro razumemo, no, in smo že veliko dali skupaj čez in smo za to skupino zelo hvaležna, ker nam je bila tudi v oporo, ko je bilo težko, ravno takrat, ko je Matej službo menjal, je bilo kar težko in so oni takrat 9-dnevnico delali za naju, so šli vsak večer, je šla ena družina k maši in jaz pravim, da so oni to službo izmolili. Res, še zdaj sem jim hvaležna, ker vem, da so se zadeve dolgo vlekle, no, dolg časa smo iskali, kako bi se to pač rešili, tako da bi bili lahko mi več skupaj. In glede na to, da Matej dela v logistiki, jaz pravim, da to drugače kot izmoljeno ni moglo biti. No. Dobil službo, kjer je pač lahko tam ob 4:30 vsak dan že doma in tudi relativno mirno živimo. Okay. Tako da ta zakonska skupina je najna primarna, a ne? Potem smo nekaj let kasneje ustanovili še eno zakonsko skupino v Župniji, ki tudi ni diževa. Tudi tukaj smo pomagala pri ustanovitvi in tudi s to skupino smo zdaj že kar nekaj let skupaj. No, potem smo pa midva iskala neke duhovne vaje za naju, a ne? Nekaj let sva hodila k patru Marklu v Tinje, potem sva iskala nekaj mogoče drugačnega. In sva se odločila, da greva na seminar Nepozabni trenutki za naju. To sva bila v Njivicah in če se ne motim, sem res takrat 4. noseča. Bil je pa to prvi vikend, ko sva šla sama nekam brez 3 otrok in je bilo seveda noro lepo, ne? Sej, če greš sam nekaj brez otrok, je noro lepo že samo po sebi. Potem je bil pa še program res dober, no, in sva se čist navdušila. In sta naju potem tam Dani pa Vilma kar hitro zahaklala in začela vabiti malo bolj aktivno, a ne? Tako da sva se potem udeleževala Dajemo naprej, a ne, usposabljanja za voditeljske pare, pa tudi na usposabljanja za pričevalske pare sva začela hoditi. Ampak midva sva tudi tako hodila, ja, se pač usposabljava, da mogoče enkrat bova pa midva kaj, ne, aktivna. In Benjamin še zdaj se spomnim, ne? Ja, sej to, ne? Ja. Potem si pa ti poklical, jaz sem bila takrat na 5. porodniški, Daniel je bil star 10 mesecev in Benjamin pokliče in reče, Marjeta, mi delamo novo zakonsko v Ljubljani, rabimo voditeljski par, a bi vidva to prevzela. In midva sva se kar precej časa izmotavala, sprašvala sva se, kako bova s tem dojenčkom, ki sem ga hotela sabo voziti, kje bova varstvo dobila in tako. Ampak jaz sem pol takrat Mateju rekla, se še prav spomnim, ne, to, kad sva bila že Dajemo naprej, pa na toliko usposabljenih, ne morava več se zdaj ven, ne, vleči. Zdaj pač morava sprejeti. No, in sva sprejela vodenje te skupine, dobila sva res krasno skupino, zagrete pare in sva hvaležna, da je bila prva skupina taka, bom rekla, nezahtevna, ker nama je dala kar malo poguma, no. In tudi duhovni spremljevalc te skupine je bil brat Matej Nastran, ki je pač izkušen duhovni spremljevalc in smo se tudi že od prej mečkam poznali. In nam je bilo zato seveda veliko lažje in no, to skupino sva lani potem predala v dobre roke, tako da jo zdaj ne vodiva več. Smo pa vmes ustanovili pa na Črnučah pa še eno novo zakonsko skupino, ki pa je diževa. No in to je zdaj skupina, ki jo trenutno vodiva. Bravo. Ogromno enih izkušenj že v precej kratkem času, bi rekel, ne? Različnih, ne? Mi je to zelo všeč. Všeč mi je tudi to res, kako si izpostavlja, kako je zakonska skupina kot en tak pojem, ti domač od malega ven, ne? Spomnim se, kako je dr. Ramovš v Krškem rekel, ne, da je zakonska skupina ena največjih socialnih inovacij 20. stoletja. Ne? Kaj tebi predstavlja zakonska skupina tako na splošno? Zakaj se ti zdi to dobra ideja, da rečeva? No? Ja, jaz bi tako rekla, ena stvar je gotovo najna rast, ki poteka, če si v eni taki skupini. Že to, da pač vsak mesec, da je neko srečanje, da je neka tema, o kateri se treba pogovoriti, naj jo malo brca, ne, v ta zadnjo, da se vzameva čas, da se res usedeva, da se pogovarjava. V končni fazi, da greva takrat, ko je skupina od doma, da sva pač v enem drugem okolju. Vse to je nekaj, kar se mi zdi, da rabi vsak par. Druga stvar, ki je pa nama tudi zelo pomembna in jo tudi doživljava v obeh skupinah, kjer smo pač že nekaj časa, ne, je pa to, da je to ena skupnost, en varen prostor,
kjer lahko podeliš svoje stiske, kjer lahko prosiš za molitev. To so prijatelji, ki ti priskočijo na pomoč, ne vem, ko se seliš, ko ti, ne vem, zboliš za korono in rabiš kakšno dostavo, ti prinesejo kakšno hrano in tako naprej. Skratka, tudi ta del se meni zdi zelo pomemben, ne? Ker današnja družba je zelo individualistično naravnana. Tudi veliko parov ne živi več recimo s starimi starši oziroma starši v nekih medgeneracijskih skupnostih in so lahko zelo osamljeni. Ja. Pa za vsako težavo, ki jo imaš, misliš, da si ti edini na svetu, ki ima ta problem, ne? No, to pa sploh, a ne? Ja. Sej mi tam na zakonskih skupinah dobro, sej na začetku, a ne, preden se nek ta varen prostor ustvar, mogoče kažemo malo lepši del sebe, a ne, potem, ko se pa malo bolj spoznamo, pa si lahko začnemo deliti tudi svoje stiske, pa ugotoviš, no, dejansko to, da težave imamo vsi in rešujemo jih lahko različno. In te različni načini so lahko tudi za nas, bom rekla, neka ideja, kako se lotiti kakšne stvari, ki se ti pa v življenju zgodi, pa ti prav pridejo, ne? Definitivno. V naši skupini smo tako pari, da nas je polovička pač nekje najnih let, okoli 40, polovička je pa nekje nad 50, ne? In tako prav spremljaš življenje ljudi 10 let pred sabo in si v resnici lahko predstavljaš, kaj te čaka za vogalom, no? Ja. Tako da je strašno dragoceno to, no? Se pravi, tudi ko se ustvari varen prostor, pa si upamo podeliti kakšno stisko drug z drugim, marsikdo še vedno misli, da je zakonska skupina neka terapevtska skupina za tiste, ki imajo težave, kaj ne? Ampak to ni to. Ja, to je kar pomembna stvar, no, ki moramo imeti nekako v mislih. Zakonska skupina je v resnici preventiva, a ne? Če midva začneva delati na odnosu, ko je morje še mirno in ko se ne švigajo še strele, a ne, si nabirava, bom rekla, nek kredit, neke izkušnje za čas, ko bodo te preizkušnje pa prišle. In se obračajo na nas mnogi pari, a ne, ki pač so že v nekih stiskah ali pa težavah in moramo vedno presojati, a ne, a tak par v tem trenutku potrebuje zakonsko skupino, a so te težave recimo, ne vem, da se ne znava pogovarjati, da so neke take, ki se jih še da v okviru zakonske skupine nasloviti, pa se kaj naučiti, ali pa gre za pač bolj resne težave, kjer je pa res mogoče bolj potrebno najprej na pomoč terapevta, in potem, ko se določene stvari predelajo, pa seveda potem zakonska skupina kot eno varno okolje, kjer lahko pa jaz vzdržujem ta recimo odnos ali pa neke dobre načine, kako pač v odnosu delujem. Tako da to je zelo pomembno, a ne? In če recimo voditeljski par prepozna, da je v skupini kakšen par, ki ima težave, ki presegajo okvir zakonske skupine, je dobro in prav, da se ga napoti po dodatno pomoč. Ja. Omenila si preventivo, ne? Dejansko živimo v zelo norem času, ne? Živimo v času, ko kar tako iz lepega mira, iz tega, kar smo bili navajeni, odnose graditi, pa da bodo ti kvalitetni, pa da bodo zadovoljujoči, ne? Ker po raziskave kažejo, da so vendarle odnosi tisti, ki so največji faktor pri ustvarjanju veselega, zadovoljnega življenja, uspešnega, če hočeš, ne? Se pravi, samo od sebe ne bo šlo več, ne? Zanj smo imeli seminar, zdaj bom še jaz malo, ampak na nepozabni trenutki na Rogli sem bil po dolgem času spet zraven in sta Dani pa Vilma omenila njuno pot, kamino, ne? In je to ena lepa prispodoba tega, da stopimo namenoma, ne, v pot gradnje odnosov, ne? Se pravi, mi smo hoteli poudariti tudi zdaj besedo namenoma, ker vidimo, da to je treba delati, v angleščini se reče intentionally, ne? Graditi odnose je nekaj, kar bo vedno bolj treba delati z namenom, da bodo ti lahko kvalitetni, ne? In če je ta pot kamino, ne, sem potem na koncu tega seminarja rekel, vi še niste v Santiago, vi še niste prišli do Svetega Jakoba, do Kompostele, vi niste prišli do konca te poti, ampak ste stopili na več 100-kilometrsko pot, ki v resnici traja celo življenje. Zakonska je pa tista, ki ti da te puščice, ne, te smerokaze in ti jih da v bistvu redno, te prisili, ki da koledar noter, pa rečeš, lej, morava jeti, treba je jeti, ne. Ja, to se mi zdi glih ta odgovornost do skupine, a veš, ker vse obstaja in kup dobrih knjig, priročnikov, a ne, ki bi jih lahko zakonci v resnici vzeli pa doma delali po njih.
Ampak jaz tako pravim, ljudje smo po naravi lena bitja, ne? In rabimo neko mrežo ali pa nek način, ki nas mečken tera, ne? Da nas drži v eni pripravljenosti in seveda, če ti priješ na skupino, čutiš neko odgovornost, da predelaš temu, da se pripraviš, ne? Da moraš večno, pač, bom rekla, fejkat, ne? In to je to, ne? Mi smo drugemu v oporo, v vzpodbudo, pa tudi v, bom rekla, tistega, ki drugega porivamo v neko pravo smer, ne? In zato se mi zdijo pač take oblike, srečevanj za zakonce pomembne. Ok. Ti si recimo potem, koliko časa je zdaj že? Januarja lansko leto si prišla? 2020, ko je Aleš zbolel in ko smo potem urgentno iskali neko novo osebo, si prišla, bi rekel, iz javnega sektorja v družino in življenje kot nova sodelavka in kot nekdo, ki je specifično zadolžen za zakonske skupine. Ja, ok, trenutno še urejaš revijo namesto Mete, ki je na porodniški, ampak zakonske skupine so tvoj primarni klic. Kako si začutila pa to zdaj stopnjevanje tega angažmaja, pa delo s pari, z voditelji, z člani zakonskih skupin? Kako se ti zdi? Mislim, jaz vidim, da ti gre odlično, ampak tako, kakšni so tvoji občutki? No? Ja, treba naše voditeljske pare vprašati. Ja, jaz, ko sem začela, Aleš mi je predal med enim pa drugim ciklom zdravljenja, mi je predal pač, kolikor mi je lahko informacij. Imel je zelo dobro postavljen sistem, ki mi je v marsičem olajšal ta prehod, no, res vse zabeleženo, s kom je bil v stiku, koga je že kam povabil in tako da zato sem mu res hvaležna, ker postaviti sistem je, se mi zdi, ta prva in najtežja stvar. Ja. No, potem pa, ko sem prevzela, je bilo malo, bom rekla, nesrečnih okoliščin, ker je udarila korona. In dejansko v tistem času, sploh v tistem prvem valu, nismo ustanavljali novih zakonskih skupin, ker smo bili še sami v krču, še z obstoječimi smo se pogovarjali, kako se bomo pa zdaj srečevali, ne? Pa smo spoznavali Zoom, ki nam je bil takrat nekaj čist tujega, danes je pa naše orodje za delo praktično, ne? Tako da bom rekla, ne moram se pohvaliti z velikim številom ustanovljenih novih zakonskih skupin, ampak sem pa v tem času, bom rekla, veliko voditeljskih parov spoznala, stopila z njimi v stik, še posebej z regijskimi voditeljskimi pari, ki so naši najožji sodelavci na terenu. In zdaj v jeseni, ko pa se življenje vse mečkam bolj normalizira, pa res intenzivno delamo na ustanavljanju novih zakonskih skupin. Tudi letos poleti smo dobili res veliko prijav prek spletne strani, kjer imamo poseben obrazec. Vabljeni. Tako, se lahko vpišete. Tam se pusti neke osnovne podatke, o paru, koliko časa sta poročena in potem te pare malo pokupčkamo, kje so približno, ne vem, v Ljubljani, v Mariboru in tako naprej, tudi mečkam potem, koliko časa so poročeni in potem poskušamo narediti novo zakonsko skupino. Jih povabimo, poiščemo voditeljski par, duhovnega spremljevalca, prostore. Tako da je logistično... V začetku šolskega leta je najbolj čas za to, se pravi, september, oktober, je ta prav cajt, 8 se jih trenutno ustanavlja, če kaj vem. Ja, 8 jih imamo pač v načrtu, upam, da se nam bo išlo, ampak gotovo se bo še kakšna zgodila. Sem pa zelo vesela, da niso samo tiste, ki jih pač, bom rekla, mi ustanavljamo iz pisarne, da se tako reče, ampak me tudi pokličajo zakonci, prijatelji, pa rečejo, 4-5 parov nas je že, mi bi rabili vašo pomoč, bi začeli pač delati v zakonski skupini, vaša gradiva bi imeli, nam date kakšen voditeljski par. In teh iniciativ sem pa še posebej vesela, ker so zdaj časi, ko se mi zdi, da smo pa se zavedeli, da je res treba delati na odnosih. Ko smo bili toliko časa zaprti skupaj, in smo celo tisti, ki se imamo načeloma kar radi, pa se dobro razumemo, velikrat grdo gledali med sabo. Tako da sem vesela, kadar pari sami prepoznajo to potrebo in v bistvu pridajo že tako ena izdelana skupina in nas prosijo za pomoč, da začnejo z delom. No, posamezniki se pa tudi lahko prijavijo ali pa tudi se lahko prijavijo celo, da bi jo ustanovili, pa lahko mi dodamo kakšne pare. Tako. Skratka, kdorkoli bi ali šel v samo skupino, ali bi jo ustanovil, ali razmišlja, da bi se v župniji kaj postavilo, se lahko obrne name. Jaz imam mail marieta@diš.si in potem se slišimo in poskušamo
prideti si naproti in res narediti tisto, kar ljudje dejansko potrebujejo. Odlično, ja. Dajva mogoče mečkaj povedati, kako same skupine, kako so strukturirane, kako potekajo srečanja, še tukaj morda kakšno vprašanje, ki ga pogosto dobiš, probava razrešiti? Ja, torej skupine imamo sestavljene iz približno od 6 do 8 parov, kar seveda ne pomeni, da jih je sam toliko, v nekaterih so tudi sam po 3 ali pa 4, v nekaterih je celo kakšen več. In skušamo nekako delati skupine tako, da so noter približno pari, ki so približno enako dolgo poročeni. Zdaj, kjer je recimo v urbanih središčih, kjer je teh parov veliko, to ni toliko težko sestaviti. Kjer je pa recimo kakšen kraj, kjer teh parov ni veliko, pa sestavimo tudi kakšno mešano skupino, kjer niso toliko blizu pari, pa ugotavljamo, da tudi take skupine lahko dobro funkcionirajo, ravno z tega vidika, ki si ga ti tudi prej omenil, ker se tam mlajši čez pogled starejših malo učijo za prihodnost. Samo morajo biti pa pari dosti odprti, pa biti pripravljeni pač sprejemati drug drugega v tej medgeneracijski različnosti, ki pa pač vemo, da je. Ampak kot rečeno, nekako pa skušamo skupine dati tako, da skupina skupaj raste. Da če damo recimo mladoporočence, da potem grejo skupaj čez ta obdobja, ko so dojenčki, ko otroci odraščajo, ker mogoče se potem lažje ujamejo, pa bom rekla, imajo podobne skrbi v podobnem življenjskem obdobju. To je to. Skupine pa delamo zelo različno, nekatere so tipično župnijske, sploh tam, kjer pride iniciativa iz same župnije ali pa od domačega župnika. Imamo pa tudi kar veliko skupin, ki pa niso vezane na en sam kraj ali pa na eno samo župnijo, kjer recimo se zbirajo pari iz neke širše okolice, recimo regije. In tudi take skupine imajo svoje prednosti. Župnijska skupina je recimo bolj povezana, lahko se videvaš, vsako nedeljo pri maši ali pa imaš otroke v isti šoli in je z vidika neke medsebojne pomoči ali pa druženja gotov dodana vrednost. Se je pa parom, vsaj tistim, ki so pa mogoče bolj introvertirani, mogoče lažje odpirati v skupinah, kjer pa ne poznajo vseh, kjer se gradi, bom rekla, ta varen prostor bolj počasi in kjer tudi potem ljudi, ki jim poveš neke zelo osebne stvari, ne boš naslednji dan srečal v trgovini, ampak se boš videl šele čez en mesec na skupini. Tako da tudi take skupine so za določene pare, bom rekla, jim bolj pašejo, jim bolj ustrezajo. Fajn. Potem, ko pridemo v skupino, imamo pa par pravil, ki se jih držimo, mogoče kar povej, s katerimi nekako, prej sem jih že omenil, na kratko, probamo poskrbeti, da se lažje ustvarja ta varen prostor, pa da ni tistega, da bi eden, bo rekla, tista bolj zagret v paru, preveč prevladoval nad drugim, ki morda pa še okleva, pa ni čisto prepričan, ali je to res za njega. Ja, prva stvar, za skupino se morata odločiti oba. Imamo, bom rekla, razlike v stopnji zagretosti, ponavadi, mi da z Matejem sva bila res izjema, ker sva bila oba enak zagreta za skupino, ampak drugače pri večini parov, ki jih pa pač jaz srečujem, pa z njimi delam, pa vidim, da je eden v paru tist, ki potegne ta voz naprej, sam se more pa drugi s tem strinjati, oziroma more v tem videti nekaj smiselnega, ker če bo hodil na silo, ne bo hodil dolg. In dejansko mora biti skupina odločitev obeh. To je prva stvar. Ja, seveda. Ja. Tudi na skupini se trudimo ustvarjati ta varen prostor s tem, da se zavežemo, da vse, kar se bomo v skupini pogovarjali, znotraj skupine tudi ostane. Da dejansko, ko podelimo neke zelo osebne stvari, vemo, da bo to ostalo v tem krogu in da so te naše podelitve varne. Trudimo se tudi, ko govorimo, da ne govorimo tako, da bi prizadeli svojega sozakonca. Ko pripovedujeva o kakšnih najinih doživljanjih ali pa kakšnih nezgodah, tle lahko podelim, recimo, da se je nama z možem to zgodilo. Da smo enkrat imeli eno temo in sem jaz podelila nekaj, kar se midva prej doma nisva to v detajle pogovorila, nič hudega sluteč, in sem na njegovem obrazu videla, da sem ga prizadela. On se sicer tam na skupini potem ni nič oglasil ali pa me hotel popravljati,
Ampak, ko sva šla domov, sem ga pa vprašala, če ga je to prizadelo in v čem, ker jaz pač nisem tega naredila namenoma, niti nisem vedela, da ga bo prizadel. No, in mi je povedal in sva razčistila in sem se mu tudi opravičila. Tako da to so lahko zelo nerodne situacije, ki se pa lahko zgodijo tudi, bom rekla, kljub najboljši volji, da tega ne narediš. In če se ti že zgodi, je tudi prav, da se pol opravičiš in pač to popraviš. Pa priložnost ti da za popraviti se, ne? Če se ne izpostaviš stvari, kot je zakonska skupina, se ti mogoče ne bi naredila, ampak ostanejo pa stvari pod površjem in lahko eksplodirajo na kakšne druge načine. Pa sploh niso več zdravi, ne? Tako da to redno, moj prijatelj reče, redno drgnjenje, ne? Je nekaj, kar rabimo, ne? Brušenje. Brušenje, tako, ja. No, pomembna stvar v naših zakonskih skupinah, kar nas pa bistveno razlikuje od večine drugih zakonskih skupin, ki ne delujejo v okviru družine in življenja, je pa ta, da imamo kot neko obveznost para, poleg tega, da pride enkrat mesečno na srečanje, tudi to, da gresta v tem mesecu od ene do druge skupine vmes na zmenek in da si lahko na zmenku, lahko pa kot ločen večer, vzameta še čas, da se pogovorita o vprašanjih, ki mi rečemo, kako že trenutki za naju, ne? Po domače rečemo temu domača naloga, ampak ker ima ta termin zelo negativne asociacije pri tistih, ki niso radi v šolo hodili, smo zdaj izbrali en boljši izraz. Skratka, trenutki za naju so pa vprašanja, ki sledijo vsaki lekciji, na vsaki skupini se predela ena tema, ena lekcija in potem je nekaj vprašanj, o katerih se midva pogovarjava doma. Ta vprašanja so ponovadi majčkeno bolj osebna kot tista, o katerih se na skupini pogovarjamo in so pa res namenjena pogovoru med nama, da si midva vzameva čas in tisto temo med sabo še malo utrdiva ali pa odpreva kakšno bolečo stvar, pa jo poskušava razčistiti. Super. Pa še zdaj v prenovljenih gradivih so ta vprašanja majčkeno bolj skoncentrirana, tako da ni več toliko trenutkov za naju potrebnih, da narediva to domačo nalogo, kot je bilo prej. Tako da prenova gradiv poteka, počasi sicer, ampak delamo zdaj 2 letnika sta povsem na novo narejena, tako da tisti, ki bi zdaj začeli z novo zakonsko skupino, boste delali po prenovljenih gradivih. Rekli smo, da zagovarjamo načelo postopnosti v resnici, se pravi, da se začnemo najprej o odnosih in o komunikaciji pogovarjati in potem naprej, kako se pravi, tudi pri družini in življenju vidimo, da sta oba vidika pomembna, se pravi ta odnosni vidik in duhovni vidik, ampak s temi novimi gradivi nekako majčkeno več postopnosti uvajamo, tudi glede duhovnosti, da lahko tudi tisti, ki niso toliko domači z vero, vstopijo, bi rekel, v to delo na odnosih najprej, pa potem vidijo dragocenost tudi duhovne rasti. Ja, dejansko smo skušali nova gradiva zastaviti tako, da bi bila, kako naj rečem, uporabnikom prijazna. Zato so krajše lekcije, ker prejšnje so bile res dolge in so včasih se razvlekle čez mesec, 2 ali pa celo 3 in tudi ti trenutki za naju, ta naša vprašanja so zdaj obvladljiva, kar pomeni, da pač se lažje lotiš, ker jih ni toliko. Ker namen je res v tem, da nekako to pride v rutino enega zakona, da si vzameva čas. Če si ga na začetku vzameš 15 minut, pa prvo leto pač 15 minut, si ga boš naslednje leto mogoče lažje vzel pol ure in tako naprej. To je ta postopnost, o kateri si tudi ti govoril. Postopnost je pa tudi na področju duhovnosti. V prvem letniku je malo manj svetopisemskih odlomkov, kot so bili navajeni tisti zakonci, ki so pač začeli s starimi gradivi. Tukaj mogoče povem tudi to, da si pa nekatere skupine želijo več, poudarka na Svetem pismu že v prvem letniku in tukaj res spodbujamo voditeljske pare, da začutijo, kaj njihova skupina potrebuje in če potrebuje več tega in če si tega več želi, ni nobene ovire, da se ne dogovorijo, recimo, da na vsakem srečanju predelajo še, dnevno Božjo besedo ali pa odlomek, ki bo, naslednjo nedeljo pri maši ali pa kaj takega. Tako da ta postopnost, če ne pomeni, da se moramo izogibati. To se mi zdi fajn povedati. Pa mogoče bi še povedala, kaj je meni najlepše v naših novih gradivih. To je pa to, da so noter pričevanja,
naših parov, parov, ki so naši pričevalci ali pa tudi člani naših zakonskih skupin. To se mi pa zdi, da dela ta gradiva še posebej naša. Tudi v tem smislu, da se zakonci lažje prepoznajo v teh situacijah, ker izhajajo iz naše kulture, iz našega prostora in tudi se lažje poistovetijo s stvarmi, o katerih te pari pričujejo. Ja, pa tudi, da vidijo, da res, da nismo idealni, da pričujemo o svojih stiskah, o težavah, o ranljivih stvareh. Tako, se mi zdi še vedno, čeprav to toliko poudarjamo, to ranljivost in pomembnost pristnosti, se velikrat v zakonskih skupinah tudi zaplezamo v tem, da nam je toliko težko spustiti te maske, te zidove. Tako da tukaj res je ena taka močna spodbuda, tudi z najne strani, bom rekel, ljudem, ki ste v zakonskih skupinah, da dovolite si biti odprti, bomo veliko več odnesli od tukaj. To se mi zdi, da je ena taka pomembna reč. Druga je pa ta, ti si omenila dve obliki ali pa dve vrsti oseb, večkrat že voditeljske pare, pa pričevanja, pa pričevalske pare. Kako gre to pri nas skupaj? Daj mečkrat pojasnim, kako delamo, kdo so voditeljski pari, kdo se lahko javi za voditeljski par. Tako. Ja, specifika, bomo rekla, mogoče naših zakonskih skupin, je tudi tema, da mi nekako želimo, da ima vsaka skupina voditeljski par. Če je to popolnoma nova skupina s pari, ki se ne poznajo med sabo, potem ta voditeljski par ponavadi najdemo mi, izmed tistih naših parov, ki so že navajeni voditi zakonske skupine in to, bom rekla, počnejo že skoraj na pol poklicno. Koliko je takih voditeljskih parov trenutno? Voditeljskih parov imamo okoli 180. Ja. Ker je pa skupin skoraj 250, vodijo pa nekateri seveda po dve, ne vem zdaj, če trenutno kakšen 3 skupine, ampak jih je kar nekaj, ki vodijo po 2 skupini in se tako dajo na razpolago. Hvala. Skratka, kot rečeno, ta voditeljski par to novo skupino pospremi na pot, se pa trudi, da v tej skupini ne ostane zaparkiran, in da med pari v tej skupini išče nov par, ki bo po določenem času, mi rečemo tam od 1 leta pa do 3, več pa že ni v redu, predal vodenje skupine enemu od parov znotraj skupine. Torej, to je pri tistih skupinah, ki so čisto na novo. Če se pa naredi kakšna skupina, recimo, ne vem, ljudi, ki se že poznajo med sabo, ali pa so že tudi kakšni, imajo izkušnje z vodenjem, ne vem, so skavtski voditelji bili in tako naprej. Pri takih parih pa niti ni nujno, da pošljemo mi voditeljski par, se pa lahko oni med sabo zmenijo, kdo bo prevzel to vlogo in zakaj, mi tako vztrajamo pri tem, da imenujejo voditeljski par. To je tudi eno pogosto vprašanje in kamen spotike za nekatere. Naši zakonci se namreč zelo neradi sami sebe nazivajo z voditelji. Imajo občutek, da jih to daje na nek piedestal, da morajo biti zato boljši, skoraj popolni, zelo goreči in skoraj teološko izobraženi. Tako da na tem mestu bi rada še posebej poudarila, da vsi smo na poti. Nekateri ste še bolj na začetku, nekateri so že bolj naprej, nekateri so že pač zelo daleč, ampak čisto vsi smo na poti. Popolni ne bomo nikoli, to že vemo. In za voditeljski par je bolj kot vse predznanje na temo vodenja in teologije in tako naprej pomembno to, da so goreči, da jim je mar za Jezusa, mar za skupino, mar za ljudi in da res, da so pristni, da so takšni, kakršni so, ker s tem najbolj pričujejo. In če imaš to naravnanost, ti Bog že da tist, kjer imaš pa mogoče kakšen manjko ali pa kjer imaš še kaj se za naučiti. Pa tudi mi imamo nekaj gradiv pripravljenih, pa pomagamo zmentorirati ljudi. Tako, sploh pri teh, ki prvič prevzemajo vodenje, recimo, imamo možnost dodeliti mentorja, to je običajno en izkušen voditeljski par,
ki sicer ne hodi na srečanja kot taka, mogoče pride samo enkrat zraven, drugače pa potem sliši, s tem novim voditeljskim parom ali pa se dobijo, pa skupaj pogledajo gradiva, pa razčistijo kakšno vprašanja, ali pa so tudi na voljo za kakšen nasvet, če se pojavi v skupini kakšna težava in tako naprej. Tako da to je recimo, imamo več različnih oblik dela, ker so situacije v skupinah v resnici zelo različne. V kolikih primerih pa imajo zakonske skupine zraven duhovnega spremljevalca? Vemo, da žal to ni več možno povsod, večina pa še ne. Ja, pri nas bom rekla, zdaj sicer nisem šla pogledat prav podatkov, ampak gotovo ima več kot 60% skupin duhovne, 70% po moje, duhovne spremljevalce, Zdaj nekatere jih imajo, bom rekla tako, res napolno zraven, da so res na vsakem srečanju, da so tudi aktivni, da pomagajo pri razlagi kakšnih odlomkov svetopisanskih. Druge jih imajo recimo, niso tako redno zraven, ampak so jim pa na razpolago, ne vem, za kakšno svetomašo ali pa pač pridejo vsake toliko časa. Če dalje več, to je pa treba kar priznati, je pa tudi skupin, ki dejansko duhovnih spremljevalcev nimajo. Ker vsi vemo, da pač pomanjkanje duhovnikov v Sloveniji je in samo še večje bo. Malo si pomagamo tudi s kakšnimi diakoni, tudi imamo... Kakšna sestrca je zraven, Tako, imamo zdaj tudi sestre iz različnih redov in smo jih veseli, da so se tudi one dale na razpolago, ker tudi one se veliko ukvarjajo že same, imajo duhovne vaje in tako naprej, imajo tudi izkušnje. Je pa nekaj resno, da malo se bo pa treba navaditi na to, da pač duhovni spremljevalec ne bo več, bom rekla, obvezna sestavina zakonske skupine, ker jih enostavno ne bomo mogli več zagotavljati. In tudi naše voditeljske pare na to malo pripravljamo, in zato, Benjamin, lahko ti kaj več poveš, razmišljamo tudi o tem, na kakšen način duhovno utrjevati naše voditeljske pare, da bodo lahko tudi v tej vlogi majčkeno bolj suvereni in bolj domači s tem področjem. Ja, razmišljamo in bomo v kratkem uvedli interne oddaje oziroma srečevanja, kjer se bomo lahko o teh temeljnih duhovnih stvareh pogovarjali, se usposabljali, si zastavljali kakšna vprašanja, se malo v skupincah pogovarjali med seboj. Tako da mislim, da bo to nekaj luštnega in je v resnici nekaj, kar je zelo potrebno. Je pa tako, kot si rekla, Zoom nam bo zdaj to, bi rekel, v resnici omogočil nekako na redni bazi. Dajemo naprej, pa regijsko srečanje, ki sta nekako dve zadevi, ki bi se naj na leto zgodili, plus povezava z regijskimi voditeljskimi pari, ki jo ima vsak voditeljski par, ali pa naj bi jo imel. Teh regij je zdaj 27. Tako. Se pravi, vidimo, da ni dovolj. Nekaj bo treba še dodatnega srečevanja, usposabljanja, pač za tistega, ki bo zmogel, ki bo lahko prišel zraven in ki bo imel to željo in potrebo. Tako da bomo kaj več v naših internih obvestilih, ki jih ti lepo redno mesečno pošiljaš tem voditeljskim parom povedali. Vsi smo na poti in vsi smo res vabljeni, da vsak naredi korak naprej tam, kjer se nahaja in kjer čuti, da bi lahko. Torej, če sta vidva, ki zdaj to poslušata, ali pa eden od vaju, če vama srček špila, če vama srce igra, to bi pa res rada probala, pokličta Marjeto, prijavita se preko spletne strani, gledajte, tule gor je link, se lahko prijavite na spletno stran, tako da vas bomo poklicali, se bomo zmenili. Če sta nekaj časa že v zakonski skupini, pa se vam zdi, da bi rada to, kar sta prejela, dala naprej, se javita, bomo z veseljem uporabili pa povabili za voditeljski par. Res, tako kot je rekla Marjeta, ne se bati, pa ne misli, da morata biti idealna za to, ker ne. Potem pa, Marjeta, mogoče še ti malo poveš o pričevanjih in o pričevalcih, kako to paše v zgodbo zakonskih skupin. Ja, imamo v družini in življenju kar nekaj pričevalskih parov, po moje, da je že skoraj 30. Blizu. Na naši spletni strani imamo tudi vse predstavljene, skoraj vse, kakšen še manjka. In pričevanja so, bom rekla, tudi en zelo pomemben del našega delovanja v resnici, sploh zadnjih nekaj let. Ko smo s temi pričevanji, ko smo šli na teren, ko so pričevalski pari šli po župnijah, po krajih,
in so pričevali v resnici o svojem življenju. Tudi na ta način zakonce vabili v zakonske skupine. Da so imeli eno možnost se udeležiti nekega dogodka, ki še ni srečanje zakonske skupine, pa vsem dobiti malo občutka o tem, kaj sta pa te dva pričevalca v življenju dala čez in kako je pa tudi njima vera in tudi vključitev v zakonsko skupino pomagala čez te preizkušnje. Tako da zdaj, ko se spet začenja, oziroma smo že kar dobro začeli šolsko leto, je to dobra priložnost, da se organizira kakšno pričevanje. Izkušnje lanskega leta so nas naučile, da lahko pričujemo tudi preko Zooma, in da se da tudi preko Zooma zelo nagovoriti ljudi. Tako da ta pričevanja preko Zooma bomo tudi mi še organizirali. Ampak pomembno pa je v lokalnem okolju. Ja, vsekakor je pa zdaj možno tudi v živo. In naši pričevalci vam bodo povedali, da veliko rajš pričujejo v živo, da vidijo vaše obraze ne preko ekrana, ampak pač pred seboj. Tako da bodo zelo veseli povabila na kakšno pričevanje. Koordinacijo pričevalcev imam nekako tudi jaz čez, da se tudi zato obrnete name, poveste pač, kje bi to bilo, kdaj imate v načrtu in potem jaz poiščem, skupaj v bistvu poiščemo pričevalski par, se pogovorimo, kaj so tiste teme, ki so v vašem okolju najbolj aktualne ali pa tiste stvari, ki zakonce okoli vas najbolj, bom rekla, obremenjujejo in skušamo najti pričevalski par, ki pričuje pač o nekih podobnih temah. Tako da naši pričevalci bodo veseli vašega povabila. Bomo veseli vašega povabila. Ja, res je. Glejte, meni se zdi tako pomembno, tako kot si prej rekla, veš, Marjeta, zdi se mi, da nas je zdaj pa že kar veliko v Sloveniji, ki ob teh norih časih, ob vseh teh razdeljenostih, pa res močno čutimo, da rabimo neke povezovalne elemente. In gled, če si član zakonske skupine ali pa kdorkoli, ki bi rad nekaj od tega dal naprej, ti lahko daš naprej že to, da tole oddajo pošleš za enim, po Messengerju na Facebooku deliš privat nekomu, reči, daj si tole poglej. Ali pa na YouTubeu, ali pa nek mail napišeš. Vsako tako majhno dejanje šteje, da se lahko nekoga, ki čutiš, da bi lahko, da je tam na robu, da bi rabo neki, da bi rad skočil v ta bazen, da bi rad skočil ali pa šel na to pot gradnje odnosov. Lahko vsak od nas z nekim minimalnim dejanjem, ki od nas zahteva pol minute dela, nekomu spremeni življenje. Mislim, meni se zdi, meni in tebi in nam v ekipi je to noro, da nam je dano delovati v takšnem poslanstvu. Ja. Jaz lahko še malo skočim nazaj, ko si prej omenil, da sem prej delala v javni upravi. Jaz sem bila skoraj 15 let v javni upravi, čeprav sem po izobrazbi profesorica angleščine, pa nisem delala v svojem poklicu, razen čisto na začetku. In tudi v javni upravi, čeprav smo bili zakopani v papirje in zakonodajo, so me vedno zanimali odnosi med ljudmi. V kjerikoli ekipi sem bila, ali sem bila samo eden od členov ali pa nekaj časa tudi v vlogi vodje, so me zanimali te odnosi in spraševala sem se, kako lahko naredim sodelavce res kot tim, da bi se dobro med sabo razumeli, da bi bili sproščeni, da bi radi hodili v službo. In se mi je zdelo to veliko bolj pomembno od samega dela, ki smo ga upravljali, zato ker če ekipa dobro funkcionira, potem so tudi rezultati. In ker sem si pač vedno želela in sem razmišljala o teh odnosih in iskala poti, kako pač ljudem približati, to, kako se vživeti v kožo drugega, da bomo lažje delali skupaj, sem potem začela ugotavljati, da me ta služba, v kateri sem bila, ne izpolnjuje do te mere, da bi jaz čutila, da lahko nekaj res pomembnega naredim. Prejšnja, Ko me je Benjamin enkrat povabil na kavo, čist nič hudega sloteč, dajva se malo pomeniti, kako bomo mi 20-letnico dižali. A lahko uvod v to naredim, prosim? No, dej. Bilo je, ti si že prej ene 2-krat ali 3-krat mene klicala, pa mi samo iniciativno želela pomagati na 2 ali 3 drugih področjih. Potem je bil pa dajemo naprej 2019 v Radencih, kjer je že Aleš bil bolan, to je bilo par mesecev, predno sva se pol midva videla, 2 meseca prej.
in tam si tudi samo iniciativno en kup enih stvari videla, poštimala, pomagala zorganizirati. Tako, in tam sem te jaz, bi rekel, uočil. Ne? Tam sem jaz rekel, wow, tale Marjeta Bec bi pa lahko bila ena čudovita zamenjava za Aleša, ki ima ta pravo mero vsega. No? In potem, predvsem pa je bila ta samoiniciativnost tista, ki sem jo videl, no? pa tvoje organizacijske sposobnosti, pa vse to, pa srce, ki je bilo zagreto za to delo. No? In pa sem rekel, wow, dej Bog, dej nam eno potrditev, in ko smo pač v ekipi tudi molili v ta namen, je bilo povsem jasno vsem, da je to. Ja, in pa sem šla na kavo, ker je bila ena od stvari, za katere si se ti javila, to je bilo pred korono, da boš pomagala pripravljati piknik ob 20-letnici Diža. Ne, naslednje leto, in pa sva se kao s tem namenom dobila. No, pol pa. Ja, in potem je Benjamin vprašal v bistvu, ne, kaj pa, če bi ti kar k nam prišla, ne? In čeprav jaz sem tudi dolgo molila za to, no, da bi mi Bog pokazal eno pot, eno službo, kjer bi lahko delala to, pač, kar me najbolj zanima, torej nekaj z odnosi in z ljudmi. Ne? In v bistvu odločitev sploh ni bila težka. No? Tudi Matej me je z vsemi 4 podprl, ne? Je rekel, se tako vabilu pa ne moreš reči ne. Tako da je pa to proces, no? Se mi zdi, da je fajn, in tudi Benjamin, ti veš, koliko mi te izkušnje, ki sem jih pridobila, pač tistih 15 let v javni upravi na različnih delovnih mestih, zdaj prav pridajo. In sem hvaležna, no, prav vidim to rast in to pot, po kateri me je Gospod peljal, in sem hvaležna za to, no, da sem zdaj tle, kjer sem si pač želela biti. No. Hvala Bogu. Res, pri njem se tako lepo poklopijo stvari. No. Jaz sem kar malo tvegal s tistim vprašanjem in pol, kar vidim solzo, in si pa nekaj zelo pomembnega rekla. Jaz že zelo dolgo molim za to, sem pa rekla, da če je Božja volja, bo potrditev prišla od zunaj. In evo, je bila in je očitno Božja volja, tako da sem hvaležen, da si z nami, hvaležen, da s tako srcem to delo delaš. Glejte, Marjeta je ful prijazna punca, zna biti tudi oštra, ampak ne čist na začetku, ko jo prvič pokličeš, tako da ne se bati poklicati, ne se bati napisati. Karkoli v zvezi s tem, kar sva zdaj govorila, bi vas zanimalo, vprašajte, napišite, pofočkajte se tukaj ali tam, z velikim veseljem vam bomo pomagali vam ali pa vam, da drugim pomagate stopiti na pot ene gradnje odnosov, za katere je vredno živeti in jih prenašati naprej, kot pravimo pri družini in življenju. Marjeta, morda še kakšna zaključna misel? Ja, mogoče bi se pa priporočila v molitev, pa ne sam sebe, ampak kar vse naše delo. Ja. Pred kratkim smo naredili eno novo molitveno navezo, vsake par mesecev kakšno naredimo, ker so potrebe velike. Ja. In bi vas res povabila, saj verjetno tudi sami opažate številne stiske. Dajmo moliti za družine, dajmo moliti za zdrave zakone, dajmo moliti za to, da bi v družini in življenju znali prisluhniti Božjemu glasu in peljati to zgodbo, ki jo pač sta Dani pa Vilma začela pred dobrimi 20 leti naprej, ker delo na odnosih pač nikoli ne bo iz mode, in bo vedno potrebno in ga je res potrebno podpreti tudi z molitvijo. No? Mi sicer delamo veliko na metodah, pa na vsebini, pa na kvalitetnih programih, oddajah in tako naprej, ampak če tukaj zadaj ni ene vojske molilcev, potem smo v resnici nemočni. Ja, ker zlo, proti kateremu se borimo, ali pa rečemo kar dobesedno hudiče, pa kar zlo proti temu, da se dela na odnosih, da se dela za družine, da bi družine zdrave bile in obstale. In ti napadi so v zadnjem času res močni, tako da hvala, se strinjam. Zelo močen in potreben poziv. Molimo. Amen. Amen. Hvala lepa. Hvala, Marjeta. Hvala, Matej, ki zvesto stojiš ob strani. Kakor vem, smo zmenjeni tudi z Matejem kmalu za eno oddajo, tako da Matej živijo, oziroma z Alešem boste naredila, se priporočamo. Hvala vsem, ki ste namenili tale del svojega časa, tej oddaji. Naj bo vaša gradnja odnosov blagoslovljena. Se kmalu vidimo prihodnjič, pa nasvidenje.